zgodba, ki jo pripovedujejo že tisoče let, ampak še nikoli tako kot zdaj. Konec je! Bog nas bo zdaj vse izbrisal! Dobrodošli na Noetovo barko, pustolovščina, ki bo razveselila srca in nasmejala vse generacije. Zakaj bi jih morali požreti? Jaz sem vegan, veš! Zgodba o sprejemanju drugačni, empatiji in prijateljstvu. Privoščite si najboljšo velikonočno zabavo. Noetova barka, glasbena pustolovščina. V kinu od 28. marca.